Dobar dan in lepo zdrav v energijski napovedi meseca novembra. Sem Andreja Novak, astrologinja, diplomirana dizajnerka, voditeljica Merkabe.si in še česa izdelkov, izumiteljica izdelkov na trgovini Angelca. Danes bomo pa pogledali, kaj vam prinašajo zvezde v mesecu novembru. Na splošno je tako, da je že 1. november mlaj v Škorpijonu, potem 2. novembra Merkur gre v Strelca, kar pomeni, da s 1. novembrom počivamo, 2. novembra se aktiviramo in ker gre Merkur v Strelca, to pomeni, da bomo dinamični, hitro se bomo vsega naučili, dobro se bomo zmenili karkoli, na dolgi rok tudi. Potem 4. novembra vstopi Mars v Leva, kar pomeni, da bomo pridobili več notranje moči, samozavesti, predvsem oni in levi boste pozitivno presenečeni nad tem. Potem 11. novembra Venera prestopi v Kozoroga, kar pomeni, da bomo postali bolj tradicionalni, se posvetili svojemu telesu, negi se bolje uredili, bolj tradicionalno in tudi vrednote bodo postale bolj konzervativne. Novembra 15. gre Saturn, ki je bil v retrogradni fazi direktno in osvobodi predvsem kozoroge in ribe, da boste lažje izrazili svoje čustva, na splošno pa se bo večji red naredil tudi navzven. 15. novembra tudi je polna luna v biku, kar pomeni, da bomo praznovali, se veselili in na splošno je to dober dan za kakršnekoli zmenke, druženja in kakršnokoli hedonizem, pogostitve in podobno. 19. novembra gre Pluton v vodnarja, tokrat zavedno, vsaj v naslednjih 264 letih. To pomeni, da bo Pluton v vodnarju do leta 2044 in da prihaja sezona osvobajanja svoje psihe, svojih vzorcev in odmika od načrtovane elektronike, elektronskega programiranja. Čas je za revolucijo, za vračilo v bistvu človeka človeku. 21. novembra Sonce gre v Strelca, kar pomeni, da se bo začelo praznovanje, predpraznični dnevi se odpirajo, ko Sonce vstopi v Strelca. Novembra 26. pa poskrbite do takrat, da boste začeli vse tisto, kar je smiselno do konca leta še narediti, kajti Merkur gre retrogradno fazo in bo želel potem, da ne začenjate nič novega. Kaj to pomeni za posamezni horoskopski znak? Oni boste imeli podporo, da uredite svoje materialne dobrine, da uredite svoje odnose v službi predvsem in oni boste cel november se ukvarjali prav s konkretnimi stvarmi v službi in doma, medtem ko ob koncu meseca se boste lažje sprostili in predvsem morali poskrbeti tudi za svoj občutek o sebi. Biki boste zadovoljni, kajti Venera bo vaša vladarica v Strelcu, vam bo prvi del novembra pomagala okrepiti notranjo energijo, tudi strast, v drugi polovici novembra pa boste poskrbeli za praktične vidike, za pridobitve materialnih dobrin in tudi poskrbeli zase in za svojo družino, kar vam je najpomembnejše. Dvojčki boste v novembru zadovoljni predvsem doma, ne bo se vam dalo iti nekam na potovanje in podobno. Želeli boste priti stvarem do dna, tudi komunicirali sproti in se lotili tistih stvari, ki jih morate dokončati ali v študiju, ali v službi, ali pa preprosto razmisliti do konca v nekaterih stvarih. In november vas bo pri tem podprl tudi v drugi polovici, čeprav proti koncu novembra boste že hiteli v druženja in iskali poti za praznovanja, predčasna, vabljeni boste na rojstne dneve in podobno. Raki, imate še zadnjo priložnost v začetku novembra, da uredite svoje odnose v službi, da se čustveno prelevite oziroma da se posvetite energijsko bolj z voljo v vse, kar vam je mar, se pravi, da dodate moč tja, kar želite urediti, kajti Mars je v začetku novembra še v vašem znamenju, potem pa pride v Leva, tako da za mlaj vam bo podprl predvsem sprostitev, intuicijo in instinkt, s katerim lahko uredite svoj izgled navzven, svojo službo, svoje službene odnose. V drugi polovici leta meseca novembra boste raki malo nemirni, želeli boste izsiliti določene stvari, ampak je dobro, da reagirate, da sodelujete z nenadnimi spremembami,
ki vam bodo dane skozi življenje, skozi usodo, s tem boste dosegli največ, tako da ne se opirati spremembam v dobro. Levi, imate priložnost v novembru urediti svoje odnose, točno boste vedeli, kje in kdo je na vaši strani, s kom se splača vam urejevati stvari, in pa v drugi polovici tudi več boste imeli priložnosti urediti odnose doma, se posvetiti domačim zadevam in kjer boste imeli tudi velik uspeh. Device, boste v prvi mesec, prvem delu novembra najbolj naredile spremembe, kar se tiče svojega razporeda, sprostitve, tudi kak skok čez plot, mogoče pred tem bo ne koristil, ampak posledično bo to prinesel skok čez plot, sprostitev, tako da imate priložnosti, da zapletete svoje odnose v zanimivo smer, ampak Merkur, ki bo šel konec meseca retrogradno, ne bo želel razčiščevanja, tako da karkoli boste počeli na ljubezenskem odnosu, bo strastno, ampak ne bo prišlo na plano, ne boste pa se dolgo s tem ukvarjali. Tako da veze lahko, če boste začeli na novo, bodo kratkotrajne, strastne in pa predvsem namenjene temu, da se osvobodite določenih moralnih ali kakršnihkoli drugih zadržkov. Tisti, ki ste vezani, poskrbite, da ste usmerjeni v odnos in da svoj instinkt in intuicijo ne peljete v negativno smer, temveč v pozitivno. Tehnice, še vedno imate nalogo poskrbeti za sprostitev preteklosti, da blokade, ki vas so skozi leta do sedaj mučile, osvobodite in da poskrbite za svojo regeneracijo, tako fizično kot psihično. Pri tem je pomembno, da komunicirate točno tisto, kar vas muči in da ne šparate nikogar. Konec novembra bo še posebej dramatičen za tehnice, kajti na plano bodo prišle vse tiste stare zamere ali pri drugih ali pri vas, tako da bodo potrebne komunikacije ne glede na to, da jih boste lahko speljali v lepem smislu, kajti Venera bo v kozorogu in ne boste imele tehnice potrebe po kakršnikoli ekscesih, ampak po tradicionalnem pogovoru, dobrih odnosih. Škorpioni, boste srečni v novembru, november je vaš mesec, luna in sonce boste za mlaje 1. novembra v vašem znamenju, tudi še škorpion, tudi Merkur, kar pomeni, da boste škorpioni polni volje za komunikacijo novih stvari in tudi obljub, ki jih lahko, da boste celo tokrat uresničili. Sploh, če se jih boste takoj lotili in ne boste čakali na kasneje. Vse, kar obljubite v začetku meseca, čim prej razrešite in rešili boste mnoge stvari. V drugi polovici meseca novembra boste škorpioni polni entuzijazma, usmerjeni v svoje zdravje, v rezultate v službi in veliko boste dosegli že s tem, da boste iskreni v komunikaciji in tudi sledili svoji intuiciji. Strelci, imate dobro priložnost v novembru srečati ljubezen svojega življenja, še posebej, če ste samski, vezani, lahko okrepite ljubezen na preprost način, da posvetite vsaj malo časa in lepih besed ter energije svojemu partnerju, ter v drugi polovici meseca ga povabite zraven v družbo, kamor boste povabljeni, da ga ne puščate samega doma. To bo odlično povezalo vajen odnos in lepo se boste imeli. Kozorogi, v novembru ne boste imeli kaj preveč, ne boste preveč v spredju, urejevali boste svoje odnose, urejevali boste stvari še odprej, v drugi polovici novembra pa boste si želeli sprostiti, kajti pričakovali boste večje, kako bi rekla, dogajanje v decembru, tako da se boste bolj na december pripravljali in pa tudi urejevali stvari znotraj sebe, lahko samski imate priložnost v drugi polovici srečati zanimive ljudi, številne simpatije, Venera bo v kozorogu, tako da vas bodo ljudje nasprotnega spola močno opazili in pa tudi odprti boste za flirtanje, kar bo nekaj novega za vas, tako da se samo sprostite in dovolite, da vam življenje prinese tisto, kar si vaše srce želi. Vodnari, imate v novembru priložnost na novo začeti stvari, november vas bo podprl v dosti pozitivnih stvarih, skomunicirali boste z lahkoto vse, kar bo potrebno, nič vam ne bo težko, ne boste čutili več obremenitve okolice, sploh pa v drugi polovici, ko pride
Pluton ponovno 19. v vaše znamenje, boste začutili, da je res čas za spremembe, še posebej, kar se tiče vašega zdravja, vaše službe in pa odnosa, ki ga imate sami s sabo in pa odnosa, ki ga imate doma. Se pravi, kot da boste naredili eno malo revolucijo v odnosih, ki vam bo pa prinesla srečo, pa tudi vi boste razbremenili druge s tem, ko boste jasno pokazali, kdo in kaj je za vas pomemben in pustili druge pri miru. Ribe, imate v novembru priložnost se postaviti na novo. Saturn v vašem znamenju in še vedno Neptun, vaš vladar, vam dajeta navzven dosti podpore, tako da boste bolj vidni za ostale ljudi, bolj tudi srečni v vsem, kar se bo dogajalo, kajti lepa darila boste dobili v začetku novembra in tudi v drugi polovici novembra ne bo neke velike gneče, ampak boste lahko po svoje reševali stvari, tako kot imate radi, na dolgi rok, sistematično, brez kakega pritiska. To vas bo srečilo in tudi dobro se boste pripravili na novo leto oziroma na zadnji mesec v letu, ki vam bo pomenil veliko, sploh če ga ne bo treba preživeti v zmedi, hitrosti, naglici, stresu. Tako da ribe po svoje, počasi in sprejmite podporo zvest vsi. November je zanimiv mesec, ne glede kako kaže vreme. Lepo se imejte in srečno!